and I'm confident that Crypto Week will be a success and we will finally have a bill signed into law on stablecoins. Now we have to urge this. Ameriški predstavniški dom je omahnil glasovanje o pomembnih zakonih za kriptovalute po proceduralnem spodrsljaju, s čimer je prelomna zakonodaja za digitalna sredstva ostala v negotovosti. Ko zakonodajalci v torek niso uspeli sprejeti zakona Genius Act in Clarity Act, se je pokazalo nekaj, kar se dogaja na vseh finančnih trgih. Politični procesi redko sledijo pričakovanim rokom. Zakona sta bila del tega, kar je kongres poimenoval kriptoteden, namenjen temu, da bi končno prinesel regulativna jasnost digitalnim sredstvom v Ameriki. Namesto tega so notranje republikanske delitve glede digitalnih valut centralne banke povzročile propad celotnega programa. Predstavnica Marjorie Taylor Greene in drugi so glasovali proti napredovanju zakonodaje, pri čemer so navajali pomisleke o prevelikih vladnih posegih. Trgi so se odzvali pričakovano. Delnice kriptovalut so padle, ko so vlagatelji prilagodili svoja pričakovanja. Ta vzorec se ponavlja ne glede na to, ali gre za pravila digitalnih sredstev v Washingtonu, bančne predpise v Bruslju ali spremembe davčne politike po Evropi. Politični in tržni časovni okviri delujejo po popolnoma različnih razporedih. Razumevanje te razlike pa pomaga razložiti, zakaj sektorji, odvisni od regulacije, pogosto doživljajo tako veliko volatilnost.